Chodźmy, dla ulicy, chodźmy, dla ulicy. Chodźmy, dla ulicy. Chodźmy, dla ulicy. Chodźmy, dla ulicy. Chodźmy, dla ulicy, uciebielc. Alo, Richard. No, prav. Katero bi radi slišali danes? O volku ali o medvedu? O medvedu. O volku. Potem pa o medvedu. O krokodilu iz Malibola. O volku, no. O medvedu, o volku. O volku. O volku. O volku, no. O volku, no. Tista o medvedu je bolj zanimiva. Potem pa o medvedu. Je, potem pa o medvedu. O medvedu, ja, o medvedu. Potem pa o medvedu. Prav, o medvedu. Čeprav, tista o volku pa je bolj smešna. O volku. O volku. Ja, o volku. Ja, potem pa o volku. No, potem pa o volku. Ste prepričani? Smo, ja, smo. Ja. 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 No, prav. Nekoč je živel volk, Te se ne spomnim dobro. Ne bi raje slišali tiste o medvedu. No, potem pa o medvedu. Potem pa o medvedu. Ja, o medvedu, da. O medvedu. Da, o medvedu. Dobro. Pravljica o medvedu. Nekoč je živel rjavi medved, ki je imel prijatelja volka. No, zdaj pa zares. Zaradi pomankanja votlin v gozdu sta živela kar skupaj. Ob večerih sta rada posedala na skali pred votlino in si pripovedovala strašne pravljice. Neke tople zvezdnate noči je bil za pravljico na vrsti medved. Zazrl se je v volka in začel. Nekoč je živela smrtonosna veverica. Imela je ostre, ne, eno še bolj strašno poznam, o enooki kapibari in skritem zakladu. Ja, to mi povej, je navdušeno vzkliknil volk. Prav, pravljica o enooki kapibari in skritem, ne, strašna pravljica o enooki kapibari in skritem zakladu. Nekoč je živela kapibara, ki je imela, ne, volk, je zabrundal medved. Eno še strašnejšo poznam, o pingvinu. Ne me hecat, medo, je rekel volk in šel spat kar brez pravljice. Sanjal je o rdeči kokoški, ki je za hišo našla eno... Spijo. No, prav. Lahko noč.
Чбанда. Noč. Se vidimo k malu.